Mladinski svet občine Slovenske Konjice je s predhodno pridobljeno podporo občine Slovenske Konjice v sklopu projekta Mladi ambasadori medkulturnega dialoga s kratico MAMD izvedel okroglo mizo na temo LGBT osebam prijazen turizem. Projekt MAMD je sicer avtorski projekt Mladinskega centra Dravinske doline in njegovi začetki segajo v leto 2009, sofinanciranje poteka strani finančnega mehanizma EGP in finančnega mehanizma Norveške. Do vključno leta 2014 so se aktivnosti vsebinskega stebra pridobivanja mladih ambasadorjev in ambasadork medkulturnega dialoga preko delavnic Urice medkulturnega dialoga izvajale na nacionalni ravni na srednjih šolah. Mladinski svet občine Slovenske Konjice pa je v aktualnem izvajanju projekta omenjeni del aktivnosti prenesel na širšo lokalno raven in na osnovne šole. Vzpostavili so 4 izobraževalne modele na teme romska in muslimanska kultura, LGBT skupnost, ter migranti in migrantke. Glede na to, da skozi projektne aktivnosti senzibilizacija lokalnega okolja o človekovih pravicah in družbeni realnosti, ki zadeva etnične in kulturne manjšine, poteka od leta 2010, so v Mladinskem svetu občine Slovenske Konjice mnenja, da je logična nadgradnja aktivnosti projekta razmislek o možnih področjih, kjer bi projekt lahko ugodno vplival na ekonomski razvoj lokalnega okolja. S tem namenom so na podlagi turistične atraktivnosti Slovenskih Konjic z okolico organizirali okroglo mizo na temo LGBT osebam prijazen turizem, ki ga je povezovala Karmen Kukovič. Dogodek se odvija v prostorih Žičke kartuzije v četrtek 26. februarja 2015. Iz lokalnega okolja so se okrogle mize udeležili. Občinska svetnika Stanko Kolar in Neža Pavlič, sicer tudi direktorica Mladinskega centra Dravinske doline, vodja turistično-informacijskega centra Slovenske Konjice Tjaša Kangler, Benjamin Kračun in Luka Simšič iz penziona Kračun, Ervin Jančič in Blanka Kovačič iz turističnega društva Slovenske Konjice. Sodelovala je tudi Dominika Koritnik-Trpel iz Združenja turističnih vodnikov Slovenije. Gre za turistično tržno nišo, ki je v svetu v vzponu. Poleg tega, da ugodno vpliva na ekonomski razvoj turistično zanimivega okolja, sabo na podlagi pozitivnih izkušenj prinaša splošno senzibilizacijo okolja in udejanjanje človekovih pravic v praksi. Na okrogli mizi sta kot strokovnjaka sodelovala Mitja Blažič iz društva Informacijski center Legebitra in Matej Valenčič iz Imperial Luxury Travel Solutions. Mitja Blažič, gejevski aktivist in nesojeni duhovnik, slovenski radijski novinar in aktivist za pravice istospolno usmerjenih, je med drugim pojasnil svoje stališče do imenovane teme. Če ti v prvih formativnih 18 letih življenja vcepijo v glavo, da je to, kar si, bolno in zlo, traja okrevanje celo življenje. In zato je toliko bolj grozljivo, ko se sliši, kako se nekateri še danes brezbrižno trudijo strašiti ljudi s homoseksualno vzgojo. Pa bi mogoče začetek na to vprašanje povabila Mitja Blažiča, bi mogoče lahko povedal, zakaj je treba to obešati na to velik zvon. Ja, vse nekako veliko zvon je treba obešati, kot se recimo obeša družina prijazen turizem, ali pa starejši prijazen turizem, tako naprej. Pač kot ena izmed tržnih niš. Jaz sem se prvič soočil s temo LGBT osebam prijaznega turizma kot uporabnik, kot turist. In sem pač, ko sem s bivšim partnerjem in sedanjem potoval po svetu, naletel na različne in po Sloveniji, naletel pač na različne prakse. In dogajajo se stvari, ki se pač ponavadi ne bi smele dogajati. Ko se pač kosne, ko se prijetno zrte, ker je na Sloveniji na nekaj način, ali pa obravnavamo na drugačen način in tako naprej. Drugič sem se srečil pa s to tematiko, ko so v Bovcu izdali ta fizični katalog, kjer so v te piktograme nekako vključili piktogram homoseksualci in zaželjenje. Tam so bili različni piktogrami, recimo, ne vem, prijazen do motoristov, ne vem, za pohodnike, za družine, za, ne vem, za starejše, za invalide in tako naprej. In eden je bil tudi homoseksualci in zaželjenje, mi smo seveda takrat ukrepali. Mi se taki praksi uprli, ta praksa je pa seveda tako umaknjena na stranje, tako bi se bili nekako umaknjeni, pa mislim, da kasneje ponatisneni. Sprožili smo inšpekcijski nadzor in vse, kar je bilo pač potrebno na osnovi zakona o uresničevanju načela enakega obravnavanja in na osnovi
pač te zakonodaje, torej pač ponudbo in ponudbo. Ne spomnim se točno imena zakona. In ta problem smo na te formalni ravni rešili. Oni so tudi nekako povedali, da je prišlo do napake. Vedeli smo, da ima napake in da je to pač to načrtno dejanje. Smo se odločili, da ne bomo zdaj mi naš namen, da očrnimo recimo bovški turizem, ampak da probamo najti eno konstruktivno rešitev. Smo se nekako zmenili, da smo imeli poleg izobraževanje, da se LGBT osebam prijazen turizem. In ko probamo razložiti, kaj je LGBT osebam prijazen turizem, želim dostak naredim na vprašanje, se mi moramo biti do vseh prijazni. Zakaj je zdaj do LGBT še nekaj posebej prijazni? In se strinjam s tem. Ne rabimo biti do LGBT osebe posebej prijazni, moramo pa biti do LGBT oseb prijazni. In potem to pojasnim recimo na primer mojega brata, kaj on pričakuje, ko gre na dopust. Ne? Pričakuje, da je v turistični ponudbi naslovljen, da se nekako najde. Isto želim jaz, da se čutim naslovljen v ponudbi, da me receptor oziroma da me hotelsko osebe zanimljivi storitve, kaj jih potrebujem, da me naslavljajo, da me spoštujejo, da se ne čutim kakorkoli, ne vem, prikrajšan ali pa da ne čutim nekaj nelagodja. Gost Matej Valenčič, predstavnik tako imenovanega luksuznega turizma v Sloveniji, je podal nekaj dejstev o tej zvrsti. Nekateri se sprašujejo, če je tole velika želja naših turističnih delavcev ali pa lahko naša država res ponudi petičnemu gostu vse, kar si zaželi. Ali povedano drugače, kaj vse bi naši turistični delavci naprimer naredili za hollywoodskega igralca ali arabskega šejka? O naravnih lepotah nikakor ne gre dvomiti. Bi se pa morali po mnenju poznavalcev turistični delavci za prestižno ponudbo, ki bi zadovoljila vse muhe malo bolj razvajenega gosta, bolje povezovati in sodelovati. Slovenija je zanimiva destinacija za LGBT popotnike. Turistična potovanja za geje in lezbike spadajo med enega najbolj rastočih svetovnih turističnih segmentov. Valenčič je med drugim povedal še, da navdušeni odzivi obiskovalcev svetovne turistične borze v Berlinu in velika odmevnost v tujih medijih dokazujejo, da Slovenija nastaja nova vzhajajoča zvezda na področju LGBT turizma.